Danes se bomo posvetili mladim mucam. Tudi ta v vašem naročju je mlada. Koliko je stara? Bi rekla, da cca 2 meseca. Čisto točnega datuma se pa itak ne ve, ker je bila najdena. Tema najinega pogovora je pa skrb in nega tako majhne muce. S čem se pravzaprav vse skupaj začne? S hrano verjetno. Pravzaprav na začetku sploh ni tak, mislim, ja, absolutno je bistvena hrana, predvsem pa prostor. Se pravi, da so male mačke nameščene v nekem varnem transportnem boksu, seveda mehkem, in pa da imajo poleg sebe grelno telo, ker one med tretjim in četrtim tednom ne morejo same regulirati telesne temperature. Tako da recimo mačko, ko se najde oziroma če je že iz zavetišča, da se jo namesti na neko varno okolje, v tem primeru sem jo imela v manjšem boksu, obloženem z odejico in pa notri grelno telo. Potem pa ja, hranjenje in pa higiena, tako recimo mene kot hraniteljico in pa male mačke, se pravi, da ostane suha in pa čista. Pred hranjenjem je treba stimulirati trebušček, ker spet do tretjega oziroma četrtega tedna same mačke ne odvajajo, niti urina, niti kakanja. Potem same flaške, da je vedno razkužena, ker s tem preprečimo vnos kakšnih bakterij. Mala mačka od prvega dne kotitve do prvega tedna starosti popije nekje 6 do 8 ml. Ravno zaradi tega jo pa potrebno potem hraniti na 2 uri, ker imajo tako malo kapaciteto želočka. Vsak teden se potem za približno 2 do 4 ml hrane povečuje odmerek in pa seveda podaljšuje čas hranjenja. Po hranjenju se izmasira trebušček, zato da se krvni obtok malo pospeši in pa spet odvajanje. Kar je recimo zanimivost, mači mladički do nekje tretjega tedna isto odvajajo na par dni. Lulanje recimo mora biti pri vsakem obroku, kaka pa tak na 3 do 4 dni. Slej ko prej ji uvedemo tudi gostejšo hrano, mokro hrano, briketke, kdaj je primeren čas? Med 3. in 5. tednom, s tem, da na začetku lahko konzervice rečimo z mačjim mlekom, potem kasneje pa začnemo z konzervicami in nekje pri 6. do 7. tednih lahko že ponudimo tudi kakšen briketek. In takrat jo moramo navaditi tudi na mačji WC. Navaja se sicer že tudi tam nekje od 4. tedna oziroma potem, ko lahko že sama odvaja. Je pa tako, da je najboljši tajming po hranjenju. Ta muca, ki je naš današnji model, je zavetiška muca. Število muc je žal vsako leto večje, kot je ponujenih domov. Res je. Vsako leto se predvsem spomladi in v jeseni najde veliko neželenih legel, zdaj ali je to od lastniških mačk, ki jih potem zavržajo, ali pa od prosto živeč, ki isto ali ne morejo same matere poskrbeti za njih, ali pa se jim kaj zgodi in mladičke ostanejo sami. V tem primeru je zelo pomembno, ko se zavetišča napolnijo z vsemi temi mačjimi siroticami, da se ponudijo začasni skrbniki, ki potem v bistvu njihova edina rešitev, da lahko mala mačka sploh zraste in se razvije. Prva rešitev je pa verjetno sterilizacija in kastracija. Absolutno, sterilizacija in kastracija, tako prosto živeč kot lastniških mačk, ki ne živijo v hiši.